toasto pomáčiť, co je treba. Ajde, zbudi se. Dan, gospod, jaz sem se zgubila, pa še nekdo me lovi, a me lahko prosim zapeljete, da maj bliže vas. Kako so prišla do te divjine tukaj, punca? Ajde, pek, ajde. Je to pa, to je pa moj telefon. Odkje pa moj telefon? Na poti sem ga našel, na poti.